Mošćila za armatura, sad kupiš punca lepo lega, da sam van dobila onda. Če sta pusjevna, ajde pet. O, kamni su tam. Baš se manj kruka, ne? Baš si se tako bil pa tak. Vsak dan, they chose bad house, ker sem madman. Lutam vsak dan, nosam treša, da bi jaz spraznam cel magazin. Oh, še so čisto tegen. Tuk na izi sem ga očraufil zale. Oh, taj pa zategen, ful. Mi delamo bi surfati na šlo. Saj Betty je krona. Potanica, tam je srčni konc, ali ni pravljica. Bek, bek, poln zeliš. Ne vem, a je čudn, da cel besedil poznam? A je čudn, če cel besedil poznam? Vred, vedo. A je, le. Veš, kukaj za... Če... Zfukan, ležaj. To so ležaj? Ja, to so ležaj kriv. Če zfukam, razfukal je ležaj. Kaj pa pridejo? Pondelek šele. Ej, še dva dni. Jaz sem pa že mislil, kolik najs bom imel dialed bike danes, aha. Jaz sem mislil, da še ne bi šel od manj. Kaj je? Ja, vse tudi zgledal na dalč. To je ljubljeno čuva zmaj. Mislim, mečke ne še kar za... Pa ne more iti peš, pizda matme. Ne, draga, to je preveč za tega, nje spurat ne morem. Oh, kom imaš dirty fucking gume. Ne. Ne znaš. You can skip this intro. Daj, gremo. Ti ga šparo. E, ti ga šparo, daj. Ja,
sem pa tuk dol kurva. Counts.